Informacijska pisarna Evropskega parlamenta v Sloveniji je v letu 2017 v hiši Evropske unije v Ljubljani organizirala številne dogodke. Eden bolj odmevnih je bil posvet o pomenu slovenskega jezika in večjezičnosti v Evropskem parlamentu. Slovenski jezik je namreč eden od 24 uradnih jezikov Evropske unije. Slovenščina je uradni jezik seveda tudi v Evropskem hramu demokracije. Na posvetu sodelujoči slovenski evropski poslanci so z več kot stotimi udeleženci delili svoje izkušnje glede večjezičnosti in uporabi slovenščine na njihovem delovnem mestu. To je v Evropskem parlamentu. Ljudje se v svojem jeziku počutijo bolj varno, kar je na nek način razumljivo, saj je jezik stvar identitete in kulture, tako posameznika kot nekega naroda. Eden ključnih elementov delovanja Evropskega parlamenta, brez katerega si našega dela sploh ne predstavljamo, je prav večjezičnost. Večjezičnost v EU odseva ključno idejo Evrope, idejo enakopravnih narodov in njihovih jezikov. Evropski parlament s svojima generalnima direktoratoma za prevajanje in tolmačenje igra ključno vlogo pri varovanju kulturne in jezikovne raznolikosti Unije, s prevajanjem in tolmačenjem v 24 uradnih jezikov pa Evropski parlament omogoča transparentnost, razumevanje in učinkovito izmenjavo mnenj, s čimer daje zgled demokratične, multikulturne evropske ustanove v tem obsegu edinstvene na svetu. Jezik je ključen element naše kulture in narodne identitete. Prek njega na unikaten način izražamo mnenja, čustva in oblikujemo svoje misli. Ko se učimo tujih jezikov, se tako učimo tudi drugačnega načina razmišljanja. Pri tem pa je ključno, da najprej zares dobro obvladamo svoj materni jezik, kar je bistveno tudi pri delu evropskih poslancev in pri prevajanju in tolmačenju v Evropskem parlamentu. Slovenščina je danes eden od uradnih jezikov Evropske unije, 507 milijonov državljank in državljanov. Tako je v EU formalno verjetno bolj zaščitena, kot je bila kdajkoli prej v zgodovini. Če malo izzovem, počasih morda celo bolj na evropski ravni kot doma. S tem, ko se učimo tujih jezikov, spoznavamo tudi druge kulture in se naučimo drugačnega načina razmišljanja. Na območju Evropske unije namreč živi 507 milijonov državljanov. Jeziki so živi organizmi in se neprestano spreminjajo. Vsak teden po svetu tudi nekateri izumirajo. Zaradi EU se danes evropski jeziki brusijo med seboj še bolj intenzivno. Nastajajo novi izrazi in besede. Preko jezikovne raznolikosti lahko hitro razumemo, kako deluje Evropska unija v praksi. Prav tako hitro spoznamo, kako enostaven dostop imamo državljani Unije do odločevalcev v Bruslju. Če le želimo izkoristiti to priložnost, ki jo imamo, še dodaja Žumer. Peter Rustja, urednik na Radiu Trst, je za uvod v debato o vlogi slovenščine v Evropski uniji z evropskimi poslanci in direktorjema iz Evropskega parlamenta najprej predstavil zgodbo iz zamejstva. Kot otrok sem bil prepričan, da je slovenščina tisti jezik, ki ga govorimo doma z očetom, mamo, bratom, dedki in babicami. Otroci na ulici v Trstu so govorili italijansko, prav tako njihovi starši in dedki. Od časa do časa pa sem spoznal, da marsikateri izmed teh dedkov in babic govori z mojo babico in dedkom prav tako slovensko. Slovensko so govorili, ko so se počutili varni, ko ni bilo drugih okoli njih. Bila je to generacija, ki je doraščala v času fašizma. Ko je bila slovenščina prepovedana in izrinjena iz javnosti. Slovenske šole so zaprli, jezik se je ponekod ohranil le doma. Slovenščino so iz javnosti potiskali tudi, ko sem sam doraščal. Tudi na športnem igrišču ali na poti v šolo je bila slovenska beseda povod za zmirjanje celo nas, otrok. Na isti ulici, kjer so nekoč starejši pazili, da bi jih sosed ne slišal govoriti slovensko, me je soseda ponosno nagovorila. Veš, moja vnukinja obiskuje pouk slovenščine na italijanski šoli. Slovenščina je danes postala tudi za neslovence nekaj samoumevnega. Postala je del šolskega vsakdana nove generacije in sicer ne več kot jezik babic in dedov, ampak kot šolski predmet. Status jezika se torej spreminja in to ne le v Trstu.
in kako naši poslanci pri vsakdanjem delu v Evropskem parlamentu in inštitucijah doživljajo evropsko večjezičnost. Je bilo veliko večjih narodov, ki so izumrli, katerih jeziki so izumrli. Slovenci pa smo hranili svoj jezik in svojo in preko jezika seveda tudi svojo kulturo. Jezik je nekako srčika, jedro, esenca vsakršne kulture in hvala Bogu, da je temu tako. Temu je prispevalo tudi dejstvo, da smo zgodaj začeli Slovenci z organiziranim šolstvom, ne šele z Marijo Terezijo, ampak že stoletja prej smo skrbeli za to, da se je slovenska beseda razvijala. Na nek način postaja slovenski jezik popolnoma enakopraven drugim jezikom pri komunikaciji v Evropski uniji. In seveda to se pozna tudi v vsakdanjem delu evropskih poslancev, ki večinoma na vseh pomembnih srečanjih lahko uporabimo slovenski jezik, na delovnih srečanjih pa pač največ angleščino. To je moj prvi mandat v Evropskem parlamentu in moram reči, da to, da imamo 24 uradnih jezikov, ki so načeloma enakopravni v Evropskem parlamentu, se kakor drži, ampak včasih se pa zgodi, da seveda so enakopravni, ampak ne čisto vedno. Ne? Zlasti se včasih zgodi pri delu posameznih odborov, da se moramo kar boriti, da dobimo svoj prevod, ne? Ker nekako se kar predpostavlja, da imajo veliki ali pa jeziki večjih držav prednost pred jeziki manjših držav, še zlasti moram reči tukaj, čeprav ne, je linga franca sicer angleščina, ampak moram reči tudi Nemci tukaj ne sedijo križem rok. Kot veste je se poleg teh 24 jezikov tudi več kot 60 teh tako imenovanih avtohtonih jezikov, ki se uporabljajo po različnih krajih in to je seveda ena taka veličina tega, da smo združeni v te različnosti jezikov. Je pa seveda zelo pomembno za vse vas, za vse nas, da se poleg materinega jezika vladamo še kakšen drug jezik, ker to širi mnoga obzorja. Zdaj v Evropskem parlamentu lahko rečem tako, ena taka izkušnja, pa še pred tem je bila zelo pomembna, ki sem doživel relativno mlad, ali pa mlad, ne vem, 99. leta, prvo leto županovanja, ko sem bil kot župan v pobratenem mestu v Nemčiji. In se v enem nagovoru dejal, da prihajam iz male države in me je sredi stavka kolega župan iz Nemčije prekinil, da ni malih držav, ampak so malo številčne, več številčne države in da smo si enakovredni. In to lekcijo sem si zapomnil zavedno in mislim, da je pri jeziku podobno stvar samozavesti in samo ocenjujem, da je to, da imamo možnost 2-milijonski narod govoriti na temu prostoru 500 milijonov, naša priložnost, nikakor ne nevarnost. Sam tudi zelo striktno držim se tega, da kadarkoli je prevod, govorim v slovenskem jeziku, to smo kar malce v navezi s prevajalci, da kdaj tudi zahtevamo kakšen prevod na kakšnem odboru, zato da je jezik resnično prisoten, kajti, kot so kolegi že dejali, je hitro tistih prvih 6 jezikov pokritih, potem pa je že kakšen problem več in se moš potruditi, da je kakšen problem manj. Evropsko večjezičnost in različnost jezikov dnevno pri svojem delu doživljajo tudi tolmači in prevajalci. Kako pa to zaznavajo v praksi? To smo mi najbolj čutili leta 2004, ko je pri konvenciji, ki je šla potem drugo pot, seveda, ampak je prišlo že pri ustvarjanju tega slogana Evropska unija, osnovni je bil v angleščini, European Union United in Diversity. In mi smo imeli že takrat težavo, kako to prevesti. Ali bomo rekli Evropska unija združena v različnosti ali Evropska unija združeni v različnosti. V angleščini to ni nujno, da je zelo veliko pomenske razlike, v slovenščini pa je. In to je tudi to nakazilo, kaj pomeni, da smo vsi sestavni deli te različnosti, ki prispevamo tudi skozi jezik. Pri slovenščini se je to najbolj poznalo, da je dobila ta pomen in ko smo ga mi prevajalci najbolj začutili, je bilo pravno pri predsedovanju 2008,
ko se je slovenščina čula, ko se je videla, ko se je pisalo, se je govorilo, mi smo dosti več prevajali v slovenščino, kar naenkrat je bila slovenščina v vseh jezikovnih oddelkih prisotna, ker vsi prevajajo iz slovenščine v svoj jezik. In to je bilo za nas kar naenkrat zelo jasno, da prvič mi prispevamo k tem vrednoti, drugič pa, da je kar naenkrat slovenščina vedno prisotna. Jaz vem, verjamem, da mogoče res v kakšnem odboru kakšnega dokumenta ni, ker imamo te jezikovne profile, treba tudi varčevati včasih, ampak vseeno, na koncu je vedno vse in slovenščina, kadarkoli se kaj organizira, je vedno tam. Slovenščina je del teh 24 jezikov, tudi na vseh teh razsežnostih mednarodnih konferenc, ko je vedno prisotna in je vedno odprta. Posebej za to oddajo smo posneli praktičen prikaz, kako poteka delo tolmačev in prevajalcev. Pri tem nam je pomagal izkušeni tolmač Marko Cerkvenik. Sprašujemo cenjeno gostjo, kako ocenjuje to debato danes v Ljubljani? How do you see this debate in Ljubljana today? How would you estimate it? It was a very interesting and exciting exchange of views. I found it enlightening how important this is for Slovenians and for the public here to maintain and to underline the importance of a Slovenian language. We also had a little bit of the political type of debate, which is actually not uncommon also to other languages, to other countries, sorry. How much to support the learning of other languages, what does it mean for the identity of people, what does it mean for the economy or for the society to use the language and also to learn other languages. Izmenjava mnenja je bila zelo zanimiva. Videla sem, da Slovence te tema zelo zanima. Povedali so, da jim je slovenščina kot jezik zelo pomembna. Potem smo zašli tudi malce v politične vode in povem vam lahko, da tudi v drugih državah govorijo o teh temah. Kako pomemben je jezik za identiteto, za kulturo in tako naprej. Kako pa recimo na nivoju Evropskega parlamenta se ohranja identiteta vseh 24 uradnih jezikov? How do you make sure that we keep the identity of all 24 languages at the European Parliament? All 24 languages who have an official status, an official languages of the Union, are being recognized and supported in different fora. We provide translation of the official documents and of the legal documents related to legal proceeding in these languages, and we support the sittings of the parliament, the communication between the members, but also the communication to the citizens through the web streaming by the usage of language. We have about 300 interpreters as staff and about 1,500 interpreters who are on our market and who work with us regularly, and we assign them to meetings according to certain principles, but these principles reflect this equal status of all languages and also the usage, depending of course of how many members are they to take the floor, we have to adjust the teams. But by the fact that we have our communication in 24 languages, our portal Europarl is in 24 languages, and then we have also communication actions geared towards citizens, I think we are doing a good job for the multilingualism and for the preservation of all 24 languages. Mislim, da dobro skrbimo za večjezičnost, da dobro skrbimo za ohranjanje identitete vseh 24 jezikov. Podpiramo jih na različne načine. Glede prevajanja, vam lahko povem, da prevajamo dokumente, zakonodajni postopek in tako naprej. Za olajšanje komunikacije pa zagotavljamo tudi tolmačenje, da se poslanci med seboj lažje razumejo. Za poslanih imamo približno 300 tolmačev, sodelujemo pa tudi z približno 1500 zunanjimi sodelavci tolmači, ki pri nas delajo na dnevni osnovi. Tolmačenje zagotavljamo po določenih načelih, vsekakor pa se trudimo, da vedno poskusimo poskrbeti za čim širšo pokritost jezikov.
Tako da nasplošno mislim, da dobro skrbimo za jezike v Evropskem parlamentu. Tolmači in prevajalci pa so tisti, ki so svojim delom zadolženi za omogočanje enakopravnosti jezikov, še dodaja generalna direktorica Walter Drob. Na posvetu so vsi trije evropski poslanci pohvalili delo tolmačev in prevajalcev. Po njihovem mnenju v Evropskem parlamentu opravljajo izjemno težko, odgovorno in zahtevno delo. Kako pa Walter Mavrič skozi strokovni pogled ocenjuje pozicijo slovenskega jezika v primerjavi z ostalimi jeziki v Evropski uniji? Ja, slovenščina je del identitete Evropske unije. Jaz bi rekel, to je zelo enostavna poved in enostavna trditev. Mi slovenščino enakovredno prispevamo k ideji. Mi slovenščino prispevamo k temu, da je večjezičnost vrednota, da je večjezičnost hkrati del zgodovine, hkrati del te osnovne ideje, ki je mir na tem kontinentu. In s pogovarjanjem, s komunikacijo, s porazumevanjem, tudi v slovenščini to na naš način prispevamo. Odhod Velike Britanije iz Evropske unije ne prinaša strahu, da angleščina ne bi ostala eden izmed uradnih jezikov Evropske unije. Da bi se to zgodilo, bi namreč morale biti glede tega vprašanja soglasne vse države. Poleg tega pa je angleščina uradni jezik tudi na Malti in Severni Irski, še pojasni Mavrič. Ob našem vprašanju, ali delo tolmača oziroma prevajalca v evropskih institucijah lahko označimo kot sansko službo, pa nam je generalni direktor odgovoril. Za vsakega, ki študira jezike oziroma ki se odloči študirati potem tudi prevajanje ali tolmačenje, si verjetno želi delati v taki mednarodni organizaciji. Slovenščina je prisotna samo v Evropski uniji kot uradni jezik, torej je sanska služba v eni izmed institucij Evropske unije. V Evropskem parlamentu imamo poln oddelek, vedno poln, ampak ljudje odhajajo, ljudje rabimo nove, plus rabimo vedno tudi praktikante, take, ki se pridejo k nam samo na prakso ali to po študiju ali že med študijem. Kaj bi lahko dejali vsem tistim, ki morda razmišljajo o tem, kdo sploh lahko pride k vam? Za prakse so določeni pogoji, prijave sprejemamo nekajkrat na leto in potem izberemo sočasno do 3 praktikante, ki jih imamo pri nas. In oni so tam povprečju po 6 mesecev. Potem pa je treba začeti delati izpite. Mislim, da študentom ni to nič novega, da se morajo za kakšno mesto tudi potegovati z izpiti. Ti izpiti trajajo 1 leto in ko se vrstiš na rezervni seznam, na ta seznam teh, ko narediš vse te izpite, potem te lahko inštitucije zaposlijo. In mi seznam sestavljamo na tak način, da omogočimo skoraj vsem zaposlitev, zato včasih naredimo te izpite samo za 5 ljudi in prijavi se seveda pa zelo veliko, ampak samo 5 jih je potem na koncu uvrščenih, včasih več, ampak trenutno izpitev za slovenščine ni, so pa povprečju med vsako 3-4 leta. Naš sogovornik trenutno živi v Luksemburgu. Na posvetu je predstavil primer tamkaj živečih ljudi, ki si močno prizadevajo za uveljavitev jezika luksemburščine. Ali imate vi kdaj občutek, da smo premalo Slovenci samozavestni pri uporabi svojega jezika v tujini? Ne, jaz mislim, nimam tega občutka, ker poskušam, vsaj znotraj tega delovnega okolja, kjer se mi jaz to ni potrebno, tako, čeprav znotraj administracije mi uporabljamo le francoščino in angleščino, to je jasno, ampak ne, mislim, da ne. Slovenščino poudarjamo zdaj kot naš del identitete, se hvalimo z njo, povemo tudi, da imamo posebnosti, kot je dvojina, da znamo za romantične trenutke imeti posebne izraze in to nima vsak jezik, tako da se veliko krat pohvalimo s tem. Saj jaz imam tak občutek, morali bi si še večkrat mogoče. V Ljubljani smo srečali tudi Francozinjo Keti, ki nam je zaupala, da je ponosna na to, da zna slovenski jezik. Naučila se ga v Luksemburgu in zdaj prevaja iz slovenščine v francoščino. In kako doživlja naš jezik? Je slovenščina težek jezik? Zelo težko. Naprimer, vojina, to je zelo težko, ker ne obstaja v drugih jezikih. Ja.
To je najtežje, dvojina. Ja, mislim, da je. Ja, jezik je več kot očitno živ organizem, kar smo na posvetu nekajkrat slišali. Da je temu tako, sta nam zaupala in potrdila dva bodoča tolmača. Javnost sta na dogodku tolmačila prvič. Se mi je zdelo zelo zanimivo in zelo koristno. No. Nekak je bil ta preskok iz šolskih klopi, šolskega okolja v nekakšno, dejmo reči, realno situacijo. Kaj vas najbolj vznemirja pri tem delu? Da angleščina ni moj materni jezik in seveda to zahteva več truda. Danes poznavanje tujih jezikov Slovencem ni tuje. Po znanju le-teh smo v samem vrhu v Evropski uniji. Za vsakega posameznika znanje tujih jezikov pomeni priložnost. Nam potrdita Dejan in Tamara, ki bosta začeto pot nadaljevala. Definitivno, ja. Zagotovo. Mislim, vedno so je potreba po tolmačih. Tudi ni nam treba skrbeti, da nas bodo računalniki kaj kmalo zamenjali, tako da verjetno upam vsaj, da bomo imeli še zagotovo prihodnost v tem poklicu. Tamara, pa vi? Se strinjam z Dejanom. Sploh, če se bova v tem času naučila tudi spopadati pač s to drugo platjo poklica, ne vem, z živčnostjo in s takimi stvarmi, mislim, da ja. Ob koncu pa še zanimivost, ki nam jo je zaupal Walter Maurič, generalni direktor direktorata Evropskega parlamenta za prevajanje. Prevajalci v Evropski uniji so v slovenščini napisali že več kot milijon strani.